Evo, živa. Gidi kozi ga šo po gobe. In jih je v 2 urah pa pol nabral 312. Pa 15 sem jih v gozd zapustil, ki jih nisem mogel nesti, ker mi je že kolen bolo. A ne verjamete? A te bašem? Prvič v življenju se mi je to zgodil. Evo, moram deliti z vami. Ne bašem. Evo dokaz. Zdaj jih bom poslušal. Prisežem, da se je čudež zgodil. Evo. Gidi kozik je šup po gobe. No, kdo je zdaj pameten?